Odvisno od Erike. Ne, odvisno od časa, ne? Čim bomo bila Erika Jazber, volite, da pozdravim naše sedite gospoda Rudija Daljanka iz Urada za slovenske zavesti po svetu. Hvala, da ste tam. Seveda, vsem skupaj želim prijeten večer. Ali dobro večer tudi v mojem imenu. Slišite to? Ja, ne govori. Ja, govori, govori. Ja, ja. Ko smo bili v torek na podelitvi odlikovanj v predsedniški palači, v predsedniški dvorani, tudi tam so bili mikrofoni, ki ne delajo, tako da se lahko zdražim. Ja. Je vse piskalo. Je piskalo sicer, ko govoril Sergij Pahor, ne, ko so govorili to drugim. Torej, dober večer tudi v mojem imenu. Z velikim veseljem, z velikim zadoščenjem pozdravljam našega današnjega gosta, ki ga vsi poznate. Jaz osebno ga nad vse cenim. Ga poznam, oziroma on me pozna že 43 let, verjetno. In sva se srečala v različnih kontekstih in na različnih poteh, ker Andrej Koščič ni le umetnik, ampak, kot sem prej nekomu rekla, je družbeni delavec, je goriški Slovenec, ki z Gorico in v Gorici živi celo življenje, živi svoje slovenstvo v Gorici celo življenje, svojo umetnost, svojo navezanost in ljubezen do tega prostora, do tega širšega prostora, goriškega, briškega, vipavskega, držaškega krasa. In zato istočnic za pogovor danes res ne manjka. Danes zjutraj, ko sem ga obiskala, da bi se malo pogovorila o današnjem pogovoru, je bil že ta sam pogovor o istočnicah dolg več kot eno uro. Tako da bomo morali opredeliti nekaj vsebin, ker vseh res ne bomo mogli poglobiti, ker bi lahko marsikaj govorili tudi o Gorici, o čezmejnem sodelovanju, o gospodarstvu, o slovenstvu, o matici, ob sami umetnosti. Zato bova današnji večer začela z istočnico, ki nam jo ponuja Kulturni centar Lojze Bratuš, in sicer ta razstava, ki ste ga odprli v torek, ta posebna razstava, ker ko sem jaz danes prišla popoldne, da bi si ogledala te slike, je bil prvi vtis tam, a kje so slike Andreja Koščiča, ker ga nisem poznala iz tega vedika in iz teh vsebin, o katerih sicer sva se že večkrat pogovarjala, ampak jih nisem še videla na platnu. Ta slika, ta razstava je posebna bodi si zaradi vsebin, kot zaradi stila, kot tudi zaradi velikosti platen, kot tudi zaradi olja, ki ni tako tradicionalno. Sicer je prisotno v vašem opusu, ampak ne tako pogosto. Skratka, začnemo pri teh slikah, pri tem zaključenem ciklusu slik, ki nosijo naslov Trpeča metamorfoza. Kaj bi uvodoma povedali o teh slikah in o tem ciklusu? Predvsem lepo večer vsem, hvala, da ste se udeleženi. Mislim, da ki se prav bom povedal, jaz bi lahko mrsikno od vas povedal, ker tukaj v Gorici se vsi poznamo, vemo vse, kaj delamo, kaj rišemo, pišemo ali karkoli. Tega res hvala, da se udeležim. Glede na moje slike, to je stvar, ko sem jaz nekaj časa mislil na to, na ta ciklus, ki sem ga napravil. Že v začetku sem začel z rokami in iz tega potem je prišlo, da sem, glede na to, da tudi jaz sem že v letih, da si nekje neka življenjska sprememba in neka metamorfoza, resnična sprememba življenjska in v tem sem tudi dal noter to življenjsko problematiko, s katero se naš človek in vsi skupaj torej se upadamo nekje. In to sem tel tudi v slikah, na slikah ta posebna izreza
na primer, že sam kamen sem ga spremenil, ni več tisti kamen, kot je bil nekoč, so nekje vedno z nekimi luknjimi, neke iz teh nekaj rast prihaja. In torej sem hotel prav ob razmišljenju, tudi sem šel po slovenskih gozdovih, sem šel po raznih krajih na razne spomenike in posod se zamisliš na bolečino, na bolečino ljudi, ki so tam umrli in na njihove svojce. In tukaj sem hotel nekje gledati na to, da smo tudi v 100 let prve svetovne vojne in 70 let druga, nekje zabeležiti ta moment, torej ta čas. Sicer jaz sem vedno delal akvarele in to nadaljujem z akvareli, zato ker ta mi leži kot tak, zato ker je drugače tudi imam možnost doma, da lahko ali pa zunaj, da lahko to napravim. In sem pa rekel, moram pa tudi olje, da naredim en intermezzo med enim in drugim in da pripravim ta ciklus. Sicer sem že pred leti, mogoče 50 let od tega, napravil slikovne olje ali pa celo več slik, v katerih sem naslovil vojna, ki jo sovražim. In to sem zdaj hotel nadaljevati prav o tej priliki. To bi bilo. Koliko časa so nastajale te slike in koliko jih je? Torej, teh je 26 in nastajale so mogoče prve, tiste svetle rjave dol na začetku so že starejše, torej pred 15 leti. In potem se je bila en premor in potem se je nadaljeval za drugim ciklom, tako da sem nekje stalno dopolnjeval, potem sem šel tudi, ko sem nekje nekaj iznašel, lahko rečem, prav pri izvedbi, pri načinu dela, sem potem tudi stare slike jih vzel ven, da sem potem jih napravil take, kot sem želel. Ja, na otvoritvi je dela predstavil Saša Kuinci, ki je tudi moj sošolec in umetnostni zgodovinar, zato jaz se ne bom spuščala v same ocene slik tudi, ker nisem zmožna oziroma ne bi znala povedati tako, kot je povedal Saša, ampak kako se razvijajo te slike? Je en prehod barv, je en prehod vsebin, je en prehod sporočila od prve do 25-26? Ja, vsi so prehodi, to absolutno se vedno nekje dopolnjuje. Prav, ne si bo kot sporočilo lahko, ker kot sem rekel, prvo sliko sem jih narisal z nekimi rokami, ki so nekje nekaj zagrabile, se iskale neko rešitev. To sem potem prenehal in sem to pokril in sem prišel do eno bolj mehke variante. Kar zdiče pa uporabe oljnatih slik, to je tudi zanimivo, zato ker z oljnatimi slikami je rajši slikam kot z rumi, ker so več časa sveže in se jih lahko boljše izdeluje. Naprimer razne sence in take stvari, njanse, temne, svetle in potem daje tudi neke podlage, neke vrste figure ali simbole, tako da se izpode, da se jih lahko zazna in potem nekaj pokrijem in tako naprej. Začnejo se recimo z barvami, če si lahko upam eno interpretacijo, ki so bolj temne, ki so bolj sive, ki so bolj mrke in potem gre vedno v večjo svetlobo, bi lahko to držalo, torej je nekje eno sporočilo upanje. Cikl je to, da začnejo ta prva tista nedesno bolj na koncu rjave, potem je cel ciklus rjavih preide v zeleno in potem iz zelenega plavo in plava zadnja je tista plava bela, katera nekje pomeni življenje, rešitev, luč, ker nekaj zasije v tem kontekstu, ki je nekje težko in prepeča. Ta ciklus je nastal ob letošnji obletnici, predvsem 70-letnici konca druge svetovne vojne in pa predvsem tudi potem pokojnih pobojev.
Zakaj ste čutili ravno letos ob 70-letnici, da bi predstavili ta svoj ciklus? Zakaj je naprimer 60-letnica ali 50-letnica vas niso nagovorili kot letošnja obletnica? No, kot sem prej omenil, jaz sem začel to izdelovati že pred leti. In nekje namen je bil, torej prav to razmišljanje, da tukaj, ko nekje obiščaš neke take kraje in vidiš nekje neko ženico na glavi torej pokrito z ruto. V roki rožni benc in tam moli pismena sključena in gleda tja v neznano, v neko brezno, v nek tisto v tisti tihoti, naprimer, ker bi nič, slišiš samo nekje šumenje, listja in tako, ali pa mah po tleh. Torej, imaš neke občutke, v katerih zaznaš nek moment poseben. Ne? In tisto sem hotel jaz nekje v enem indirektnem ali ne vem kakšnem momentu to dati, povedeti, kaj sem občutil. Tukaj ma nisam tisti, so tudi drugo dost. Že ko, naprimer, greš po poti in sem videl ta križov pot, ki je napravil Jaren, ne? To je kipar, ki je umrl pred 3 leti, krasen človek in je napravil cel križen pot s tem Kristusom in žalostjo v kozdu. Torej, tisto nekje te presune in ti da misli. In tukaj je prišlo to zamisel, da sem potem sicer še nekaj popravim. Tudi pred časem, že 10 let od tega, sem nastavljal akorele s tematiko nedorečeno, ki so tudi bili nekje očetje, mater, ki držijo otroka pri sebi, ki držijo, kar se dogaja spet danes, to se vedno se dogajajo iste stvari, ker tukaj se ne konča s tem s to tragiko. In tisto sem že stikrat razstavljal prav tudi v Mariboru, prav s tem jarmom. Kaj tega je bila neka zelo posrečena razstava, ker jaz sem imel te slike trpljenja gor na stenah, on je imel pa te kibe v lesu, žena, trpeča, otrok, Kristus, in tako naprej. Ne. Je bil kot en dialog. Je bil en dialog med kibom in med slikom. Med kibom sem tudi v akvarelu to izvršil, samo tem je bilo monokromatsko, samo sivo, lila in tako, ampak vedno ta figura človeška. Sedaj letos, lansko leto in pa še v naslednjih letih, ob 70-letnici konca druge svetovne vojne imamo tudi stoletnico prve svetovne vojne. Zakaj prva svetovna vojna pa vas ni nagovorila? Zakaj so te slike povezane samo s to drugo morijo? Veste, tako jaz se tako mislim, da prva svetovna vojna je bilo dovoljeno, da nas nagovori. Zato, ker se jo častili samo zmagovalci. Torej, ta velika mavzoleje, ki se gledajo v Slavije, Kobari, pa samo Degrapo, vse mogoče stvari, so lepe in tudi so počastili njihovi ljudi. Vsi ostali so bili zamolčani. Danes po 100 letih, ko se je spremenil svet, dajo možnost, da ti svojci, ti nečaki, ti ki so imeli nomote ali iznomote na fronti, na našem krasu, da jih lahko obiščejo. Ne? In to so Mađari, Hrvati, Čehi, Slovaki, Slovenci, bilo ogromni, vemo, kaj je z Dobrodomom. In tukaj, ko se daje iščejo, in se daje tudi prva svetovna vojna spet iz mojega vidika važna, torej potrebno jo tako bi rekel, jo upodobiti, ne? Torej, je dati neko to trpljenje, končno, če pomislimo, kaj se dogajalo, da so ti vogi ljudje oko tistih gorek delili kaverne jame, že sam to, ne sem govoril, kaj je moglo biti. To je
ne vem, če sem se zadostil. Ja, to pomeni, da sedaj do leta 18 lahko pripravite ciklus, ki bo vezan na to, da se stanovanje, imate sedaj 3 leta, če želite. Ne, jaz delo, veste, ko glavno, da Bog da zdravje, da bo imel moč in tudi pogoje, da bom lahko to delo, bi še kaj rado napravil, no? Še zdaj pa ne vem koliko. To je v, kako je rekel, bomo sprejeli iz dneva v dan, moramo živeti. Odločajo gor, ne? Ja, tako je. Moramo živeti in sprejeti in tist, kar spet napravi tisti dan, je tudi hvaležen Bogu, da se lahko zadim in da... Sedaj imam vprašanje za umetnika seveda, ki je občutljiv do sveta, ki ga obdaja in do dogajanja, ampak tudi za človeka, ki sledi našemu dogajanju, ki bere časopise, ki se udeležuje srečanj, bere knjige, se poglablja in tako naprej. Vi ste tudi večkrat oziroma skoraj vedno prisotni na naših večerih tu v Kulturnem centru Lojze Bratuš in mi smo letos, lani in bomo še se posvetili drugi svetovni vojni, temu medvojnemu dogajanju, povojnemu dogajanju. Ob letošnji 70-letnici, kako smo jo doživeli in kako ostajamo deljeni Slovenci glede dogajanja, ki je bilo takrat pred 70-mi in več leti, 75-mi leti? Kako ste vi doživeli, recimo, ta letošnje leto obletnic? Sve je tako, to je težko govoriti, ker veste, kot zdaj, eno je so zadeva slika, izražanje eno slik in tako naprej. Moje mišljenje glede tega je pa to, da bi moral biti resnično neko spravno in sprejetje tega momenta, da ne glede, kje je nekdo bil, ali kakoli, da tukaj ne vem, ni bil nalašč, ali je bilo vse nekje, da ne bi res hotel tukaj analizirati, da morajo zgodovinari, politike, ali kakoli, ampak to je, vsak način je čas, da se to preseže, ta razdelitev, da tisti, ki misli drugače, da je ravno tako spoštovan, kot pa tisti, ki misli ne vem, 50 let ni zgodovini, ki je bila zapisana in tako naprej, zato smo vsi vedeli, piše del zamestne enciklopedije Slovenije ali karkoli, knjih nešteto. In zdaj pa, če vidiš in čitaš in tudi doživiš, ali pa celo v razgovoru z drugimi ljudmi, torej vzameš neko distanco, vidiš, ali pa se lahko razdeli, se razmišlja. Naprimer, vzamem zdaj slučaj kronike od Zvera Klinca in pa Črniške od Novaka. Torej, tukaj se vidi vse, naprimer, kako je bilo ljudstvo, kako je trpelo. To so ljudi, niso vedeli, niso šli vsi spontani k nebemu, naprimer. Vsaj jaz, kaj jaz sem tako ugotovil, ko sem čital te knjige, ki sem jih čital zelo z interesom, torej. Me je zanimalo, kako je to ljudstvo vedelo, ampak tudi jaz kot otrok, sem imel 13 let, 12, sem še čutil te razhajanja, te stvari, strah, stalen strah pred bombardiranjem, da ne pridijo Nemci, da ne pridijo to, da ne pridijo oni. In sploh Italijano smo se bali, ko so prišli te skladi, jaz sem to živel, ko so prišli te skladristi in te zadeve, ki so tam dali klofute možaku, ker ni pozdravil njihove zastave. To sem jaz videl, doživel, to je bila tako grozno zgražanje, ali pa ko so odgovorele vasi in take stvari, to sem doživel, ko je ljudstvo kričalo, ko so živina. Red tega je tako težko, tega treba popolnoma razliti. Vsedno med Slovenci, tudi mi moramo tudi za mesto ta razdelitev. To je bil tam, drugi so bili po
sili razmer, ki sedem si je tudi bal, se je v eno, stran ali drugo stran. Ne? In tukaj seveda je odlično jasno, je, da odpor do fašizma in nacizma, da so absolutno Slovenci so imeli vsi. Torej, to je za dost videti, kaj se je dogajalo z Stigrom in vse ostale stvari, z našimi vojaki, ki so bili v italijanskih vojskih, kako so prišli potem v oborožene prekomorske brigade ali pa kako so šli v tiste padalce, ki potem niso niti prišli domov. Torej, treba vse... Ne, domov so prišli, niso prišli na dom. Niso prišli na dom, ja. So ostali, so ostali tam nekje, ne vemo, kje so. Ne, v tem je, seveda tukaj je, ne vem, ne bi vodeti, kaj je tu za ne, pa še eno vprašanje, od nebo tam zaključim s to tematiko. Ja, ker ste govorili o delitvi, tu smo na Primorskem in nas učijo že 70 let, da delitev tu na Primorskem ni bilo in da goste, ki mi jih vabimo sem v Gorico, da ne bi smeli imeti vstopa, ker pač mi tu živimo v enem drugem kontekstu in da resnica dejansko je samo ena. Moje vprašanje je, zakaj se mi, Primorci, če smo zares tako drugačni, jaz mislim, da nismo, ker iste dinamike, ki so bile drugje, so bile tudi pri nas v drugačnih oblikah, številkah, odstotkih, ampak so bile. Zakaj mi, Primorci, ne zmoremo se uživeti v kontekst Ljubljanske pokrajine in razumeti drugo plat zvona? Ker vi ste edini primorski umetnik, po mojem, ki ste tak ciklus posvetili tej vsebini? Jaz osebno in predvsej ljudi se živi, ve, kaj je, vse prav glede na te dve knjige, ki sem prej imenoval. Sem pa spravljal težko. Ja, veste, kad vi koliko smo drugačni mi? Nič smo drugačni. Zato, ker med nami, veste kaj, drugačni smo v tem, da tukaj smo imeli direkten kontakt s fašizmom in z Italijo. In vsak Slovenec, od kategakoli delovca do intelektualca, mladinca, duhovnika, tudi vsih verskih ustanov so bili proti fašizmu. To je absolutno. Seveda, zdaj je zadeva to, da potem je prišla ta ideologija komunizma. In tukaj je prišel razlog, zato ker če bi se šlo samo za odpor proti nacifašizmu in to, mislim, da je enotnost. Samo je prišel vmes komunizem in nekateri so se bolj bali komunizma kot fašizma, skoraj bi rekli. Ne? Ker komunizem je tudi gulag in vse Sibirija, vse te stvari, ki je bilo ogromnih stvari, kateri so se ljudje bali, so vedni za te stvari. In tukaj je bilo, če bi pa bila, to je moje mnenje, prav greko, ne vem, bi tega ne bilo. Bi bolj enotni in tukaj je bilo ta razdor, ker končno na koncu se je dokazalo, da ideologija kot taka je propadla, ne, če ravno jo nekateri hočejo obnavljati tako naprej in novo in ne vem še kaj, ampak ideologija bila kaj propadla in tukaj je bilo po moje ta razdor. In zdaj to treba presežiti, torej, zvedi, ti si gojeno nočeš, ampak možeš spoštovati tudi mene, ker mislim drugače. Nisem fašist, nisem nacist, anti sem bil, absolutno. Pero nisem tudi komunist, v tem je smisl, v tem je dejstvo, ne vem. Dobro, ker gost je ki vodi večer. Gost je ta glaven, je izrazil željo, da gremo na druge tematike in zato zdaj bomo o drugem govorili lepšem. Bomo govorili o odnosu do umetnosti, do slikarstva in me zanima, kdaj se je začela ta zgodba. Nisem bila še rojena, verjetno. Ne, ne. Torej, tako, začela se je kar spodaj, torej, sem bil še mlad mulc, torej, leta 54, 59, v istem času sem začel resno.
se ukvarjam s slikarstvom. Prej sem imel stika, da sem torej, začel nekaj, potem sem bil enkrat nagrajen v šoli, v osnovni šoli, predvsem ne vem kaj. In tako, človek, mogoče si bil tudi malo ambiciozen, ne, ker se to je odvisno, kako je karakter in to. Jedno bilo to, da se je ustanovila v Gorici ta združenje slikarjev, APA je bilo asociacijone provinčane artisti iz Antini. Jaz kot mlad Murc sem bil pobaven, mi se delo čudno, da jaz lahko sem v tej družbi teh profesorjev, da so Bičan Andreja, potem Ravčenizi celo in Bona in si to. Sem rekel, kaj li bom jaz, ampak zanimivo, da jaz prav z njimi sem razstavljal v neradnih razstavah in tukaj zdaj prav imam katalog, ker je bila prvič že leta 1961 prva razstava čezmejna. Torej, prav to združenje, APAJ, je organiziral, so se povezali z Zvezo prosvetnih društev iz Nove Gorice in je bila ta velika razstava, v kateri je bil tudi Demetricej. Sam si krat se nismo še poznali, je bil, jaz sem. In to, v tisti priliki smo bili v Novi Gorici, bila lepa razstava in potem ista razstava se je preselila v Koper. V Novi Gorici sem bil tudi intervju še od mladega Dimitrija Volčiča. Torej, govorimo 61 leta. Ko je delal še za Radio Trsta. Je delal še Radio Trsta. Dimitrij Volčič je napravil intervju v Novi Gorici. Zdaj, da si možete misliti, kako je bilo, kakšen čas. In tudi potem sem razstavljal pri skupinskih razstavah in potem počasi osebne razstave. Sem popolnoma samouk in sem popolnoma samohodec tudi. Ti sem na generalno to združenje tudi, ker spore mi je dalo mogoče tudi malo korajže, da sem videl, da sem v mest posebnih ljudi, dobrih, in da so vas prijeli. Tu je zanimivo, zgledam tudi iz tega vidika psihološkega. Ne? In od tam potem sem pač nadaljeval, imel razne razstave, mrsikje, potem še nekaj prav ti prijeli tukaj, je prav predsednik društev iz Nove Gorice, smo se spoznali s prijateljili tudi, in mi organiziramo dve razstave v Idri, v Velenju in tako, no, prav prišlo neko. In seveda potem tudi tukaj so bili vsi ti tudi srečanja, sem obiskoval, na primer, potem pozneje Toneta Kralja, na primer, dvakrat v Postanjenici na Krki, ko je izdeloval kip Matiju Vupcu za Brežice, in krasen človek, priprost, res nekaj je v meni povabil, smo tam, sem bil trikrat pri njemu, torej povabil tam v svojo sobo, ki je bila tam, smo pojeli vsak svojo jabolko in tako. In se razgovorili se, potem smo se zmenili, da mi je napravil še dve slike, da sem napravil. Potem smo ga srečeval, ko je delal cerkev v Nagradu, v Mirenskem. Prvič pa, ko je popravljal freske v cerkvi v Pevni. Tisti krat, ko jih je opravljal. Torej, da je dva stranska oltarja. Da je dva stranska oltarja. Tako, in seveda potem ta Mihelič, potem z Goršetom smo se dobro srečevali in tako. Goršeto ste tudi pripravili, narisali zelo lep portret, ja, Igor Sveča, ki je bil ta posvet takrat. Ja, posvet sem ga dal, lep tisti, res, tisto sem prepričan, da je lep. Zato sem ga prepričan. Ja, ker če ne, portret ni kar tako, ne, posebno akvarel je težek, ne, ti ne pride ali začneš, ampak da je spontan, z majhnimi potezami, je pa drugače.
In ko ste začeli s tem slikarstvom, ste že opredelili ta poseben stil, ki vas označuje in zaradi katerega vas vsi poznamo, ali ste imeli en razvoj, recimo vaše prve slike so bile čisto drugačne in potem se razvijale? Ne, so bile drugačne popolnoma. To je bil moj popolnoma razvoj, ker več ko sem delal, bolj sem dobil razne ko se lahko pripravi z lahkoto nekaj stvari. Kot si delal, se sem prav učil z delom. Ne? Z delom sem se učil in izpopolnjeval in resnično tudi danes imam ta moj slog. Akvarela, ki je razpoznaven, torej ima nek drugače, to mi vrsi kdo reče in tudi zdaj imam razstavljene na mednarodnem bienalu v Ajdovščini. So mi sprijeli za akvarela in tam je 45 držav in je 197 slikarjev. Je zanimiva razstava v Ajdovščini, se splača je pogledati. Počasi z delom, kot sem rekel prej, sem obiskoval na slikarje in tako, ampak sem se učil sam z delom, no, vrlo sem več, ko sem delal, bolj sem imel rezultate dobre in zadoščenje. Isto je kot ta slika tukaj, sem začel in občutim, da imam nek rezultat, ne, s katerega lahko celo nadaljujem naprej po tej poti. Eno vprašanje, ki je klasično za televizijskega časnikarja, na kakšno razstavo ste najbolj ponosni? Od vseh teh, vi ste imeli ja, dosti, yes. Do ogromno teh skupinskih, ja, tudi ja. Samostojnih. Katero je vam ja. Je tista, ki vam je najbolj pri srcu? Je več razstav, ko sem jih res sem bil ponosen in zadovoljen. Ena, odnosno dvakrat, je slovenski oktet pel pri mojih razstavah. In smo potem se tam združili in smo šli potem skupaj in tam je bila zelo počaščena, mesti pa oni so imeli koncert in je bilo vse povezano z mojo razstavo. Potem isto, ko so operni pevci iz Ljubljanske opere nastopali, ravno tako v moji otvoritvi. In drugo, kar mi je zadoščenje, je to, da sem napravil pred letih, mali ko je bil izvoljen papež Vojtila v Poljski, so iz Italije organizirali neko sakralno razstavo v Krakovu. In tisti krat sem jaz dal eno sliko, odnosno sem poslal dve, potem ena je bila zbrana, in je bila sakralnega, torej Jezusa, Marijo in tako naprej, vse te, kar se tiče tematika sveta. Jaz sem pa narisal Patra Corbeta, Corbe. Tisti krat še ni bil niti blažen. So ga prav pripravili za blažen. In seveda Poljaki in oni so to vedeli, kaj je to, kad drugi niso niti vedeli, kaj je ta Corbe. Ne? Jaz sem pa tisti krat vedel, kaj je in sem ga upodobil. In je bila tudi nagrajena vse dobro. Zdaj, če se vrnemo k vašim akvarelom, vas nagovarjajo naši kraji, naš teritorij, naša Goriška, Vipavska, Brda, Kras. Zakaj ste tako zavezani tej naši pokrajini? Zakaj vas ne nagovarja, ne vem, New York, Milan, Rim, Pariz? Ne, tukaj sem rojen. Tudi drugi so tu rojen. Ja, živimo, ampak gledajte, po svetu lahko hodili, se sem dosti hodil, tudi jaz sem videl vse države evropske, tudi Ameriko. Samo, kukor je naš del domovine, tukaj naša Slovenija in tudi Kras in to, ni lepši kraj, po moje. In ko delam z duše, kot da bi popil en kozarc vode, ali pa terana, ker je bolj razpoznaven. In da bi isto naredim res veselje, torej mislim, čutim, kar delam. In hočem ovekovečiti ta naš prostor, ker ja tudi, ko sem imel Trsto razstavo v državnem svetu, praktično naslov je bil, ne vem kako že, če je Miloš tukaj povedal, ne, ga ni.
Ravno tako sem, torej, moj dom, moja domovina, nekaj takega sem napravil. Ne? In zaradi tega rad ponavljam to, brez končno, ne vem, eno razdrto hišo, kot so tudi na razstavi v Ajdovščini ali karkoli to dobiš na posod. Naprimer, če gledamo Brda, mislim, ima nekaj slik briških, starih in so še kmečke hiše z gankom lesenem in z sirkom gor obesenim in tako. Torej, tisto je tudi nek čas, ampak sem naslikal tisto. Ne? Kot so danes vinogradi, ko sem jih dosti napravil, ampak tam sem že šel neko drugo, da sem nekje razmišljal upodobitev z barvo, da sem se lozil eno enotno barvo, jo samo dajo svetle tone in temne in tako naprej. Ne, kako so da je kraški ruj, ne? Kraški ruj je izreden, ne? Tisti skoraj bi rekel, da ni nobenega umetnika, da bi ga lahko napravil tako lepega kot je. Tukaj, če pogledamo kraški ruj, kako je tiste listje, ko se spominja, to ne bi še noben. In za te Trst vas ne nagovarja kot mesto? Ker Gorico so nekatere, ne vem, grajsko naselje, če se ne moti, je nekaj goriških kotičkov, ki ste ne, že moti grajsko naselje, niti toliko me ne probamo. Ker ima to glavno vasi, pokrajino in tako. Zdaj, Trst, veš tako, kras, tržaški je krasen, vasi, na primer, kontove in vse tiste stvari, to so izredni, ne? Mesto kot tako, mogoče obala, ampak je preveč sofisticirane, torej že vse v cementu in tisto mi je povinič, ne? Mi pove, na primer, obala, na primer, otoki, dalmatinski ali pa karkoli, mogoče je bolj interesanten delin, Sistijana, ta del tukaj, tako bi rekel slovenski, kot pa vse ostalo, ne, torej. Eno poglavje še, o katerem nisva govorila o vašem delu, so vitraže, ki ste jih pripravili v domačem kraju, v Rupi. Kakšen odnos imate pa do tega dela? Ja, to je pa tudi eno zadoščenje veliko, sem podal več prej, kot je tudi spadalo med tiste, to prvič, da sem sprav to zamislil vitraža kot takega risbe, to je bilo zelo dolgo tukaj, ker sem mogel tematiko jo ugotoviti. Sicer sem napravil tudi portone ali vrata, tam tudi oreštejo in tako. Samo tam sem imel predvsej, mogoče sem dve leti sam tisto delal, ne? Torej na papirju kombinacija barv, prelivanje barv svetlih temnih, tako da je prišlo do izrazov razne figure. In seveda potem sem videl, da cerk v Rupi, to je moja rojstna vas, kjer sem bil, kjer grem rade volje, sem rekel, je bila potrebna obnova in smo praktično naredili vitraže in tudi prilo pod cel. Ne? Celih 14 postaj sem napravil in žoga pota. In vse, kar je odreja tudi pod tambonom, je spodaj en vitraž, majhen, zelo zanimiv, Sveti Duh, ker se ga ne vidi, se ga ne pogleda odblizu, ampak je vse takve miniaturne stvari, ki sem jih napravil. Izdelovalec, nisem jaz izdelal, izdelovalec je bil pa obrtnik iz Ajdovščine Stojko, ki zdaj tudi on že pokojen. Zamisli pa sem, pa sem napravil še v kamnje, dve vitraže, da sem pa pustil rok za tukaj. Lišem pa še, torej mislim osnutka ali kombinacija teh, da tukaj je zanimiva način, prav to, ne, da tukaj iz tih ploskvi, kako potem se prenašajo barve svetnikov, da pije v globino, ki je poseben način, da se da zanimiva kot in sem zadovoljen, da sem napravil in Že ko smo govorili o Rupi, o rojstnem kraju, vaša družina izhaja iz te žlahtne tradicije rupenskih in miranskih čevljarjev. V kakšni družini ste vi odraščali, s kakšnimi vrednotami ste rasli?
Ja, odraščal sem v družini čevljarski. Moji oče, strici, vsi so bili čevljari in so delali že prej v Nirenski zadrugi, kjer so delali vsi, pa iz tistega področja tam. In potem, ko ta zadruga je šla v stečaj, ko se je poslali fašisti v stečaj, je se je preselil v Nirensko Bistrico, ki smo imeli gore in strica. In neče, tam smo živeli, delili in tudi tam sem se nekaj nasrkal nekih posebnih vidikov. Naprimer, smo imeli predvsej, če je bila delavnica velika, je bilo več tih delovcev, iz celo Istra, z okrog Opatije so hodili celo, ker smo imeli Ljudske Bistrice in ali s Postojne in tako. In seveda se je potem, ko jaz sem bil rad, sem bil tudi tam v delavnici, pa šlušal in tako naprej. In tam sem se tudi naučil, kar so čevljari govorili, ne, so imeli dost politike. Jaz sem kot mulc 10-letni sredo, kaj je Balkan, kaj je španska revolucija, kaj je Stalin, kaj je s Hitlerjem, kaj je z Mussolinijem, to so vse oni vedli in to sem jaz vse srbil vsi. Kaj so fašisti, kaj so vsi naredili in kaj bo še, oni so že predvideli, ko bo načelo na Balkanu, ko je začelo to. In to je vse bilo, krojači in čevljari pravijo, da so pridni v teh analizah. Torej, delavnost že od mladih nog in politika tudi že... Tako. Zunanji svet. Jaz nisem bil fan tak, da sem prvi bil krov, ne sem bil, ja. Ampak sem se držal tako nekega takega... Potem seveda potem bil razvoj in... Dosto, in tam se dovajajo vez dosti tako. In slovenščino v šolah, kde ste jo začeli se učiti? Slovenščino v šolah smo se začeli učiti, pa do 4. razreda sem bil v italijanski šoli. Četrto elementar. In potem je bil takoj, oni so šli proč, to šli vsi, in takoj se je, ker je bila samostan Notre Dame, Sovrenuna, sem bil vse Slovenka, in potem sem čital tisto knjigo, ki je bil dekan Jamnik, tisti krat, in so so takoj ustanovili slovensko šolo, tako da sem samo par mesecev bil brez šole, iz 4. razreda šel takoj v 5. razred slovenske šole. To kdaj? V Trnovem letu 43. Tako da 43 smo še bili gor, potem se je pa vojska, ni bilo vodi, ni bilo šole, ni bilo pouka. Tam je bilo se pa pokroviteljstvo, najbrž Nemcov ali Vrancov, kaj in kaj. Vsak način šola je bila in je bila dosti dijakov in so hodili. In še nekaj, no, že ko ste to, pred 50 leti, ob 50 letnici je tam samostan Notre Dame, da mu ne izdala eno knjigo, en spomin, eno zgodovinsko, ne, dosti je šlo, tukaj mi zdi, da celo izhajaš trikrat na mesec, trikrat na leto. In so dali tudi, so tudi mene pogledali in so dali noter en spis moj, prosti spis, ki sem ga napravil v 5. razredu. Torej, moje misli, da so bile v tistem času. Sem spisal, tukaj je moj spis, ki je bil napravljen v nezvesku. In seveda je bilo potem tudi opredeljen, če treba prečitati. Je tukaj spisal za lepše, tam sem ga podpisal. Začetek prostega spisa v 5. razredu slovenske šole do 4. razreda obiskoval italijansko šolo. Zdaj začne njegov tekst. Kadar prvikrat sem šel v šolo slovensko po poti, sem premišljeval, kako mi bo učiteljica razlagala moj lep slovenski jezik. Zmeraj bi zdaj slišal slovensko govorjenje v šoli in od sedaj naprej bi zmeraj prepeval slovensko petje in učil se bi zgodovino od moje domovine.
kako mi je srce bilo in kako sem ne... Ma tako ste pisali takrat? Pa je osnovni, srce bilo. Kako mi je srce bilo in kako sem nestrpno čakal tisti čas, kada bom se učil tiste lepe pesmice, ki so jih pisali naši veliki pesniki. Ko grem s mojimi prijatelji v šolo, se razgovarjamo in se vprašujemo od vse tistih dogodkov, ki so se vršili v šolo, v šoli. Prvi del spisa, prvi del, ne? In to so ga oni objavili, zato ker je dost italijanizma, noter ni slovenski spisano, ampak misli, predvsem misli in predvsem čustva otroka, da smo bili otroci, tisti, ko smo bili, ko smo bili 10 let pravi otroci še, danes 10 let so že fantje, ne? Sem to tako, torej imel li ta način razmišljanja, ne? In to je prišlo prav iz zato, ker si živel v nekem takem narodno pravilnem krogu. Potem v Gorico oziroma na Goriško ste se vrnili leta 1948. Ja. In kako je bilo biti Slovenec takrat v Gorici? Vi ste človek, ki ste bili odvedno slovensko opredeljeni. Niste bili senca še, senca ma, kot se temu reče. Kaj je bilo, kaj je pomenilo biti Slovenec v Gorici takrat? Torej, zanimivo je to, še nekaj bi poudaril, ko je oče kupil licenco, obrtniško in trgovsko, je bila na eno ime pač tisto, ki je prodal. Za dobiti licenco na ime Kosič smo čakali, torej 48 do 51 leta so nam dali. In so hodili spraševati, kako se pišemo. Seveda mi smo prišli v Gorico, neko tezo ali karkoli. In mrsim, da se je čudo, kako to, ampak oče je ostalo popolno, je rekel, se pišem kodič in tako naprej in nič in to je šlo. Ampak zanimivo je drugo, da smo pošteno delili, dobro delili in so nas vsi radi imeli. Torej, jaz osebno imam še do sred, da ne povem koliko. No, 20 ga bom imel, prosim, da. Torej, zadetke smo bili jasni, so vedeli, da sem Slovenci. Dori je to poštel in prišel Italijani, so prišli Slovenci. So prišli iz Slovenije. Sloveniji moče niso niti toliko dali mednarodno znamo in da se govoril po slovensko. Ampak, ko si imel vse te vrline, mogoče se je bilo spoštovanje še večje, ko si postal, pojedi to, druga stvar je zanimiva, torej potrebna, da človek postane neodvisen, da ne rabiš nekoga, da praše za delo, da preživeti in tako naprej. In potem, da ti pogojuje jezik in to, in narodnost, ali karkoli. To je res, mogoče mi smo prišli sami do neodvisni in ne smo bili in ni bilo treba se bati za to, ker se spomnim mojih prijateljev, ko so njih šoro, če so hoteli biti delo, so morali biti tiho in morali govoriti italijansko. In so se bali govoriti slovensko, če ravno delodajalec je vedel, da je Slovenec. Jaz sem poznal stvari, ampak je bilo tako, veste, za preživetje človek se prilagodi in se potuhne. Še drugo, mi Slovenci rečemo, mora biti kot hrasti, da to znamen. Kitajci rečemo, mora biti kot bambus, da se oporniš in potem se dvigneš. Ne? In mogoče bi mi mogli to na ta način, sej smo nekaj, sej smo na ta način deli, ne, preživljeni. Torej, ne smem, smo bili, nismo imeli potem razen tiste prvi momenti, potem nismo imeli tisti, ki noče priti na prile, tisti pa drugi pa mogoče lahko ne priti od tako iz drugih razlogov, na bolj pomagali, ne nekaj. Ja, moje vprašanje sedaj je... Lahko popijem. Seveda. jaz odkar pomnem, odkar živim v Gorici, se stalno govori o
tem sožitju, sobivanju med različnih jezikov, kultur in tako naprej. In temu ni konca. Dejansko pa potem glavno vprašanje ostajajo vseeno odprta. In moje glavno vprašanje, ki vam ga postavljam, je to. Vi, ki ste Gorico doživeli od leta 48 pa vse do danes, kako je s tem sožitjem, kako se je spremenila, kako se je spremenila vloga slovenske narodne skupnosti v mestu, ne govorimo sedaj o mestnih krajih. Smo bili vedno pod vprašanjem, smo danes manj pod vprašanjem, kot smo bili nekoč. Je danes manj napetosti, kot je bilo nekoč, so danes napetosti bolj nekje v ozadju in jih manj vidimo, ampak se čutijo. Kako bi ocenil to slovenstvo v mestu? Slovenstvo v mestu je bilo prijavljeti z večji vidikov. To, kar je ugotavljam in je gotovo najbolj gotovo, grem to v zadnje obdobje, odkar imamo Slovenijo državo in smo enako vredni kot država Slovenija z Italijo, Nemčijo, katerokoli, je odnos večinskega naroda popolnoma bolj spoštljiv, bolj pazljiv, kaj reče. Vse prej so imeli korajžo, rečemo, kaj govoriš ti, če gledeš v Postojno, že ne govoriš od slovensko. Kaj zahtevate vi tukaj, Slovenci, dvojezičnost ali karkoli? Če ne govoriš niti Sloveni, to sem imel jaz, jaz sem torej na potencijo zgovarjal, neko sliši, pa so se delavci tam na avtocesti, v teh kabarnih in tamo koljem, tudi so to nagovorili, če si govoril o... Zdaj, kar se tiče pa prejšnjega časa, lete, v naši trgovini smo odmeri govorili slovensko. Torej smo prej pozdravili italijansko, potem slovensko, ali pa, če si poznal, da je stranka Slovenc, moramo govorili tako. In tukaj nismo imeli, v kakšen slučaj se je zgodil, da je nekdo rekel, vse smo v Italiji, ne. V glavnem, ko sem rekel, od začetka že, ko smo se opredelili jasno, da bilo, da smo, torej nismo imeli problemov samo, kar tiče pa ostalega odnosa, še nekaj. Jaz, če bil v eno kavarno, tudi na Korzo, ali pa bilo ti patromađal, ali pa bilo Garibaldi, mene govorijo slovensko. Ko govorim na Korzov, tistem dvijem puncem, in kavo, o, gospod Bori, ste prišel, prita sem, da imajo kavo. Torej, zakaj meni me tako nagovorijo? Jaz potem govorim slovensko. Torej, v tem, ne vem, če si pa šel, to je mogoče tudi odvisno od človeka ali pa od načina, kako si včasih. Zdaj tudi, kar se tiče naroda, kar želimo skupaj, torej se zmeraj govori, če si spoštovan, mora spoštovati in zahteva spoštovanje. Torej v tem in to se gre, ne si bo narodnostno, ne si bo ideološko. Ne, jaz se spoštujem in se cenim, ampak moraš ceniti tudi ti moje gledanje na svet, moj način življenja, mora biti vedno pošten, pravilen in v skladu tudi tega se moramo držati. Ne napraviti drugo, kar želiš, da ti nekdo tebi ne naredi. Pa je fertik. Pa smo... Spregovorili smo o slovenstvu v Gorici, nismo pa nobene rekli še o Gorici. Vi ste Gorico doživeli, ko je bila revščina, takrat povojna, potem ko je imela ta razvoj, ko je živela od recimo te čezmejne geopolitične vloge od tistih zlatih letih in danes spet, ko ima ta zaton in umira. Kdaj se je začelo zatikati, zakaj se je to zgodilo in gre še vedno na vzdolj? Lejte, mi smo odprli trgovino moj oče leta 48. Tisti krat je bil reštev, da je res krava rasla v mes Kock. Tisti krat. Samo tisti krat je bil en drugačen moment, popolnoma zgodovinski, socialni, kako hočemo imenovati, zato ker
tukaj je ostala Italija, reče demokratična, toliko, koliko toliko tolerantna do Slovencov in tako naprej. Je bila pa Jugoslavija, ki je bila praktično v tistem času zaprta in niso imeli nič, ne, torej nekaj s tem. In seveda, ko se je kolčke oprla meja, ki je začelo, to je bilo leta 55, zvidel sem sporazum, potem sicer so hodili tudi ti malo mejni kmečki, ampak tu je bilo bolj malo. In tisti krat se je odprlo, tisti krat se je začelo delo, absolutno. Tisti krat več blaga, kot smo imeli, več borbo si bilo postrežil in to se je imel strank dosti. In tisti krat je bilo obdobje rasti, ampak seveda ni bilo obdobje naše pridnosti. Naša sreča, da tam niso imeli nič, ker danes imamo posod vse, Evropa je to, kar je. Ne? In seveda potem je bil razvoj zelo zanimiv, zato ker se je stopnjevalo, ne si bo trgovina se je razvijala, ampak tudi kupec se je razvijal. Ne? Prej je šel samo do Sopatov, Pedula in tako naprej, potem je prišlo do Čevlja. Potem vdobje, potem so že, potem že, ko je bila Jugoslavija, so slovenski kupci že vedeli, kaj kupijo. Torej so bili že učeni in zelo pazljivi in so vedeli, kaj kupijo. Torej nisi mogel jih imeti kar tako, kot so nekateri lahko ten, kjer Ponte Rosso ali kjerkoli lahko prodajali. In s tem smo si obdržali prav to klientelo, da še danes pride prav radi tega odnosa pravilnega. Seveda, kaj se je razgibalo in smo si ohranili pač, kar smo. Zdaj je pa zares kriza, kriza v smislu, da se je spremenilo iz ta globalizacija. Mislim, da tu je uničilo vse, zdaj so te centri komercialni in te povojujejo. Praktično enkrat je bil srednji sloj, tista meščanska družbica, kakorkoli, ker so pač živeli in se več, ko se delo si zašružil, se bil pridan, inovativen. Zdaj ta del ljudi jih ni več. Ali so veli kapitalisti, kako so prišli do milijard, to je drugo vprašanje, tak in taki, ali pa smo reči vsi, ne? Zato, ker si ne moreš privoščiti več, naprimer, nek način življenja skoraj preko normalnega. Ne? In tukaj zdaj je vprašanje, kaj se bo zgodilo z Gorico, aj sem z Gorico. Zdaj pa prihajajo še te naši ljudstvo, ki prihaja, ki je naval. To bo še zelo huda zadeva, po moje. To se ne bo rešilo, pa tako ne. Torej tega, zdaj, kaj tiče Gorica, mesta kot takega, tudi naši upravitelji niso za dost vidli, da bi se lahko z Novo Gorico kaj združili, kaj napravili skupnega, da bi tam vsa v kazino in karkoli, ne, in tudi, da bi staro mesto zaživelo, da bi kultura in te stvari ne bi mogli malo koordinirati z ponudbami in karkoli. Tudi, da bi človenski človek, mislim, bo zamec in tudi tisti, ki živi v Sloveniji, da reči razumno, ker enkrat v starih časih so vedeli, kaj je katoliška knjigarna in vsak je iskal. Torej, ni človeka, da ni vedel, da je katoliška knjigarna, da prodaja knjižice za prvo krajino, za birmo in tudi svečo za smrt. Ne? Danes tega ni več, ne? In so prišli v Gorico in tega ni več, da je... Eno vprašanje je malo tako, bo mogoče smešno, ampak mi znate vi povedati, zakaj so zatvorili tunel? Kateri je razlog, zaradi katerega so zatvorili ta tunel, ki je povezoval Rožno dolino s središčem mesta? To je. Vam je vam jasno, so vam rekli, zakaj je... To je tragično. To so ga zaprli naši upravitelji, doktori, profesori, ne vem še kaj. Zakaj? Da bojo prav uredili travnik, da bojo naredili travnik in tam pred tunelom neko
področje, ki se bojo zračevali in da bojo naredili, da bojo ljudje po mestu hodili. Ne vem, torej, le tukaj mi smo prišli takega konflikta, ki se vtiramo, da so prej naredili. Da bi se izpodi naredili tisti milijone, ki so porabili za lift gor, 5 milijona so že porabljeni, še gre tam. S tistih 5 milijone bi naredili tak parkirni prostor spodaj, da ga ne bi imel niti trst, ki danes delajo tam pod srednji Justom parkirišča. Se tista je največja in danes, in to je zanimivo, danes se vsi zavedajo tega, ne, je absolutno in najbolj se bo tudi odprl, samo morajo, ne vem. Mora prej umreti vse, ne? To mi je grozno, resnično, vedete, ker ljudje, če bi naše področje, center od trga na Drbelo, torej bi pridobilo vse banke, pošta, je KB center, so farmacije, je trgovski dom, je vse tam, je travnik, je reštev, bi lahko prišli ljudje, je IMS, je Fičo in Poste, vse tiste stvari, ne, in se ne zganjajo, ne, zdaj tam lovijo te policaji ta avtomobile, da dajo na globe in fertik, ampak nimajo smisla, da bi kot mesto, če gledam parkirni prostor, žinja, kaj pod travnikom, ne, ker smo celo, imamo načrte, smo celo vprašali, smo celo finančna sredstva dobili, torej privatna, so rekli, da niti ne loviš kata, tako dobesedno, se ne naredimo nič tam. Torej, govorili smo o razstavi, govorili smo o vašem slikarstvu, o Gorici, o slovenstvu, o trgovini. Še zadnja tematika, ki bi se dotaknila, je vero oziroma krščanske vrednote. Na travniku je tudi Cirkus svetega Ignacija. Rekli ste mi, da ko ste vi hodili k maši nekoč v Cirkus svetega Ignacija, k jutranji maše od 9. zjutraj, je bila polna cirkev. Naše cirkve se praznijo. Kako doživljate vi danes to našo krajevnost? Ja, prvič nas je zmeraj manj. Potem tisti ljudi, ki so hodili v cerkvo, tudi jih ni več. Dosti jih je pomrlo. Jaz imam v evidenci, v spominu, v gospe, ali pri proste ljudi, možak, može, jih ni več. Zdaj je ostala, kot smo rekli, smo imeli 9. uri, je bila v stolnici, so hodile družbenice in hrodosti. Tih žensk tudi ni več. Na travnik ob 9. uri smo hodili vsi, mi smo bili tam stanovali in potem, ko je bil še gospod Madzora, jaz se spomnim, da je delal takrat pritka, da je ljudem, ker in to je bila bog na cirkev v tistih časih. Potem še je bilo, še nekaj časa, ko so bila Ukrajina, so bila Birma, je bilo vse tam. Potem je bila to je pa 9. in 10. na Pecuti, za dobiti mašo na Pecuti. Jaz sem spomnil, če gledam se časopisa, mislim, če je novenito, kako so napadili Slovence, ko smo zahtevali slovensko mašo na Pecuti. Jaz sem spomnil, ker je bila prva bila nabito polna cirkev na Pecuti Slovencev. To je bilo potem bila ukinjena. In zdaj je samo potem pri Kapucinih je tudi ukinjena, na travnik ukinjena, zdaj je v 6. uri na travnik. Je večerna, ni ukinjena. Ja, zdaj je večerna, ja, on si to. V 6. uri je potem na travniku. Zdaj, koliko ljudi jo obiskuje, da vem, ker nisem, nisem še šel pogledal, no, nisem del. In ne, pa ne sam to, tudi druge stvari, ne. Ne glede, da je na maša, zato ker praktično tudi to, zdaj, koliko je obiskovanja vernih ljudi, koliko je praktičnih katoličanov, to jaz nisem za to. To bo kakšen gospoda župnika, kakšen štukeca, on je vedel bolj. Samo je tudi kriza velika tukaj, je res. Veste, tudi mladina se ne zadosti, so skauti, samo skauti živijo spet svoje življenje, ne. Kot tisto odpravijo, potem druga reči ne vidijo. Mi smo videli tiste naša, da je bila krvski zvor, je bilo to, je bilo ono.
vsaj jaz tudi v naših krogih, kar se poznamo, smo precej bili angažirani v vseh področjih. Na hodu začel sem, končal v trgovini 9, pa sem prišel staviti napisa tukaj v dom. V 9. uri do 10. smo rezali, zredo sem še doma, govorili po kosilju, da smo odgovorili, imali in tako. Se je dost delo, dela, tako bi rekel, enkrat so rekli udarniškega. Jaz bom rekel udarniškega, ali to, ampak prostovoljnega. Delo na etični pogon. Na etični pogon, tako da si res delal, zato ker si vedel, da je prav, da narediš, da pomagaš, da gre stvar naprej. Ne? In tega ni več, torej to je vse zdaj na eni drugi podlagi. Ne vidim, kaj bi se zgodilo, da bi se vse skupaj popravilo. Ne? Ker upam, da pravim, da smo zmed, da se dvele manj samo istočasno tudi tiste zavednosti, ki bi mogla biti, da se ohranimo, da obstanemo, da nekatere vrednote je, da ima več spoštovanja sočloveka, delovne poštenosti in te stvari. Tukaj bi mogla biti spet valorizirano. Zadnjič, ko smo se srečali, je bilo na Dragi, na tem nedeljskem predavanju, ko je govoril Edi Kovač. Jaz sem ga vprašala, če Zahod zares umira in če ni poti nazaj. On mi je odgovoril, sicer on je tako optimist, to njegovo predavanje je bilo zelo svetlo. On je rekel, da Zahod ne umira, je v novem rojevanju. Bi verjeli bil to? Novem rojevanju ne, ampak je še dolga pot, da se na novo rodi. Lahko, da se bo. Če nas kaj ostane, lahko veste, problem je, teh narodnosti, vzhodnih narodnosti, evropska, zahodna Evropa najbrž umira bolj. Jaz sem to ne. To je zahodna, ker je že pokvarjena iz tega komercialnega in tega vidika. Nima več vrednot. Po moje vzhodni del Evrope je še upam, da je še bolj pošten, da bo lahko zaživel in dal nek zagon celotni Evropi. Zdaj, seveda, bo treba videti, kaj se bo zgodilo ob tem množičnih preselitvah, ki se godijo sedaj, kaj se bo tukaj zgodilo. Ne? Že to, da Italijani prej so imeli Slovenci. Zdaj, po Slovencih močijo, tukaj zdaj imajo ogromnih črncov, imajo ogromnih arabcov, ogromnih kohancov. In mi smo enaki njim, lahko boljši se razvojijo v enem smislu. Tukaj rečejo, vi ste bolj močni, ste več, ste bolj delovni, ste bolj to. In tukaj je mogoče spet naš, ko bi rekel, naš, da se tega zavedamo. Ampak, ker smo že govorili o veri in o upanju, ali vas navdaja z upanjem ta nov papež latinsko-ameriški? Mislim, da ja. Seveda, on je zelo čustven, krasno, samo praktično, ker ljudje smo vsi egoisti, se vsi bolj pazimo zase. Tudi, kar danes govori papež, je krasno, je po evangeliju, gotovo. Samo mi ljudje se težko prilagodimo tudi evangeliju. Kukor, ko so govorili o komunizmu, o tomu pomagali, ampak do ene mire so pomagali, vsak je gledal svoj interes, kapitalizmu še slabši. In tudi katoliki in verni ljudje, ki bi mogli nekje pomagati sočloveku, biti tako in tako, nismo. Ampak to zakaj? Zato, ker smo egoisti, zato, ker smo ljudje, ker pazimo prej, gledamo prej zase in potem pogledaš, da bo je. Torej,
si altruist ali pomagaš ali daš. To je, je delikat, to je nikar tako, je, mi se zdi ena tematika, ena stvar, ki v praksi bo izvedljiva, ker bomo primorani priti do nekih drugačnih vidikov na svet, da ne bo ta kapital kontroliral vse, da ne bojo oni ukazovali z vrha in, in to, ne. Ne da pridemo komunizma, kažemo to, da pridemo pravilnem človeškemu, socialnemu, krščanskemu življenju, da vidiš, samo je težko, ne. Zdaj, ta pogovor prej vsega moramo zaključiti, ne. Zato zadnje vprašanje, ki ga vam postavim, potem ne večemo še iz publike kdo, je to, vi enemu maturitetnemu dijaku, ki je tam ima star 18 let in mora izbirati, če bi šel študirati, ali če bi šel delati, ali če bi ne vem kaj tretjega, kaj bi mu svetovali? Kaj naj študira, kako naj študira, kaj naj dela, kakšen odnos naj ima do družbe, do človeka, do vsega? To je tudi težko, ker tudi tukaj je odvisno od, delo plača danes. Od vsakega. Vi ste rekli takrat, da so 40 delo je plačalo. Mislim, če si bil pošten, če si bil. Danes delo plača? Maj, tudi plača, seveda da plača. Ne, če delaš, je odvisno danes, samo ni več tisto materialno delo, da si šel eden z lopato v vinograd. Tisto dela več, tisto ni plačeno, ne, tisto absolutno. So drugi načini dela. Vsak način bi se rekel, če kaj bi se toval dijakov. Prvič to se strinjam, da absolutno moraš študirati. Zato, ker ni zadosti obrt kot taka, karkoli ali trgovina ali to. Mora biti tudi neka osnova, bolj med fazo. To je potrebno v sedanjem času. In potem se pa prilagoditi tudi situaciji, tudi jeti v neko obrt ali karkoli. Končno je ogromnih obrti, ki jih ni več, ki so zginjene, ampak so rentabilne, dele zaslužijo. Morajo biti vsi inženirji, ako si zdaj tudi v umetnosti, na primer, tam ne bo služil, ne bo živel. Ne z mojimi slikami, ne z nobenimi drugimi. Je zelo težko, da pride nekdo. In tisto je tudi potem odvisno, če človek, ki je delovan, da ima energijo, veste, ko jedni po značaju si lahko bolj flegmatičen in tako, in tisti ne bo dost napravo, ne. Drugi je delovan, vidi vsak moment, izkoristi vsak minut, kaj ima in prime za delo, piše, riše, pospravlja, ne vem kaj, tam je drugače, ne. Pozabili kakšno tematiko, ki bi radi poglobili, poudarili, kaj bi obrali? Vas prepustim publiki ali zaključimo pogovor? Ja, zaključimo. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za ta pogovor. Upam, da vam je bilo prijetno. Ja, ja, ja. Jaz sem kakšno naumno spovedal, da je prosto prosil. Veste, kaj vse razlišimo in vidimo v današnjem času. Neumnost je tako relativno bojno. Nisem govornik, nimam besednega zaklada. Ampak imate vsebine, ki govornik in poobičajno nima. Hvala lepa torej Andreju Košiču za ta lep večer, za ta lep pogovor in sedaj imam nekaj obvestila ali napovedi. Franka, ti, poveš ti? Najprej naslednji večer bo čez 7 dni, 24. tokrat zares ob 8. uri, nekaj nekateri so mislili, da je današnji večer že bil ob 8. Naš gost bo padre Frančiškan Peter Laurih. Mogoče ga poznate, ker je bil tudi na Sveti Gori, sicer pa on vodi romanje v Sveto deželo že več desetletij in je slovenski komisar za Sveto deželo. Pomembnost četrtkovega srečanja je tudi v tem, da se naši večeri s tem večerom in s tistim, ki bo 1. oktobra, ko bomo imeli Zdravka Likarja, ki je prefekt
v Tolminu in prava inštitucija za beneške Slovence za čezmeni prostor. S tema dvema večeroma se mi vključujemo v socialni teden, ki se začenja naslednji četrtek v Sloveniji in ga prireja Socialna akademija in bo trajal do 3. oktobra in dva večera posta tudi naša Goriška, to je eno. Drugo obvestilo pa je, da po uspehu, ki smo ga imeli takrat junija z avtobusom, ki je peljal Goričane in Držačane v Kočevski rok, 4. oktobra prirejamo avtobus tudi za spominsko svečanost na Tekarjah. To je vedno prvo nedeljo v oktobru. In po slovesnosti računamo tudi, da bomo šli do Hude jame. Sicer se pogovarjamo z ministrstvom, da bi lahko šli tudi v Hudo jamo, ampak zaenkrat odgovorov definitivnih nismo prejeli. Če ne bomo šli v Hudo jamo, kakorkoli bomo šli pred Hudo jamo in tam nekaj povedali, prebrali ali zmolili. Toliko zaenkrat in vas vabim, kot je naš običaj, da se ustavite tudi v bližnjih prostorih, da še kakšno povemo. Hvala lepa. Ste se odrežili na cvečnega večera, izkoristim še priliko, da vas pobavim nas v torek, bomo imeli prvi koncert v letošnji koncertni sezoni, sicer bomo imeli komorni orkester Slovenske filharmonije, violinistko iz našega prostora, Veroniko Brecelj, pa še mezzosopranistko iz Ljubljane, Barbara Jernečič. Ste povabljeni. Sedaj to, tako kot povedala Erika, ne, mi običajno se ostavimo, ne, pri Priški kapljici in nadaljujemo pogovor. Lepo povabljeni.